Smo na Sladolentu, ki že drugo leto zapovrstjo navdušuje z kulinariko. Tukaj lahko preizkusite nove inovativne jedi ulične prehrane. Z nami pa je Uroš Mencinger, ki nam bo zaupal več o Sladolentu. Pozdravljeni. Dobar dan, bravo, dobrodošli na Sladolento. V čem se letošnji Sladolent razlikuje od lanskega? Ja, mislim, da se bistveno razlikuje v vseh elementih. Lani smo imeli 3 dni, je trajal, povabili smo 6 vrhunskih slovenskih kuharjev, kar je bil odziv izreden, ljudje so pravili, pa zakaj samo 3 dni, pa ne moremo, niso mogli skratka v tistih 9 predstavah, ki smo jih v 3 dneh izpeljali, lahko obiskati vsi, dobiti stopnice, zato smo letos res šli na polno, torej vseh 16 dni in šli smo tudi na promenado, tako da lahko tukaj, ko hodijo mimo obiskovalci Lenta, vidijo kuharje, je res vrhunske slovenske kuharje, vidijo jedi, ki so jim všeč, poskusijo eno jed, 2, 3, koliko pač kakor pač želijo. Pravi dan smo pripravili špargljevo tortico, spod imate kremo zelenih špargljev, peno svežega vipavskega sira obarvanega z špargljevo špargli. Potem imate dehidriran pršut, cvrt sir in suhe cvetove. To je pa ena taka modernejša interpretacija kremšnite. Svinsko ribico z ratatujem, ajoljem pa dimljenim paradižnikom. Jabolko s kardemomom, dešeno ter temna čokolada z zelenim poprom. Po vrhu kardemom in sveži list mete. Pa jim ulična prehrana predstavlja izziv? Ja, izziv je, že vidi se po njihovem, kako v glavnem so tukaj 2 dni, da uživajo v tem, kar je nekaj drugače. Stik z gostom je torej čist drugačen. Tukaj so, dobro, na ulici, tam so recimo v nekih, lahko rečemo, visoki kulinariki v super opremljenih kuhinjah. Tukaj pride v malo te mobilne razmere, ampak tudi smo uspeli z našimi sponzori, predvsem z Electroluxom, to dobro narediti, tako da so kuhinje res dobro opremljene, da lahko res vse pripravijo. Seveda pa današnja kuhinja je tako, da se veliko jedi se naredi v tej tako imenovani predpripravi, kar omogoča pač nove tehnike, to omogoča in pridejo sem že res super pripravljeni, tako da samo izgotovijo, pred gostom izgotovijo, finiširajo in gost lahko res potem vidi, kako je to pripravil, to torej finiširal in tudi vprašanja so takšna, da nekateri pravijo, ja, pa bom to poskušal doma narediti, tako da mislim, da so res odzivi so zelo dobri.